Živjo, in pred nami je že šesti trening nog. Kako ti gre? No, pa kar začnimo z ogrevanjem. Naslednjih 30 sekund začnemo korakati na mestu. Ogrevanje je namenjeno predvsem temu, da bomo rahlo dvigali našo telesno temperaturo, da majčkan pospešimo srčni utrip in se pripravimo potem na nadaljno vadbo. Če ti je slučajno to korakanje malenkost premalo intenzivno, pač lahko kolena dviguješ višje. Tako, super. Naslednja vaja. Bomo rahlo stopali naprej in korakamo nazaj. Ves čas smo pozorni, da vzdržujemo enakomeren tempo. Lahko med tem stiskamo trebušne mišice, naš prsni koš je odprt in pogled usmerjen naprej. V primeru, da se nam noge malenko zapletajo, lahko tudi pogledamo pod stopala, da preverimo, kje smo. Tako. Naslednja vaja so škarice in sicer stegnemo noge in čisto lahkotno brcamo naprej, kolena so skoraj popolnoma iztegnena. Pri tem pa smo pozorni, da je trebušček še vedno napet. Vam pokažem še z profila, da boste lažje si predstavljali, kako to izgleda. Tako, super. Sedaj skačemo na razen in skup. Ogreli bomo naše notranje stegenske mišice in odmikalke. Hkrati pa zdaj že malenkost čutite, da težje dihate, tudi jaz recimo. Kar nadaljujmo. Še majčkan. Tako, pa smo zaključili. Vajo od prejšnjič bomo otežili na ta način. Samo da na kratko ponovim, se spomnite, zadnjič smo delali dvig bokov na obeh nogah. Tokrat bomo vajo nadgradili in sicer eno nogo dvignemo v zrak. Precej težje, predvsem se veliko teže prerasporedi tudi na naše roke. Vdihnemo, z izdihom dvignemo bok proti stropu in ga počasi kontrolirano spustimo nazaj proti tlom. Če vam je slučajno pretežko držati nogo v zrak, nič hudega, jo malenkost nižje spustite. In potem seveda zamenjajte. Tokrat nas čaka izpadni korak s poskokom. Je precej težji od vseh prejšnjih, ampak to še ne pomeni, da ga ne smete poskusati. Roke damo v bok, stopimo naprej in čisto rahlo poskočimo. Ponovimo še na drugo stran. Zdaj pa vseh teh treningi že najbrž mojstri ravnotežja. Lahko naš predklon na eni nogi nadgradimo še s potiskom roke nad glavo. In sicer stojimo na levi nogi, v desno roko primemo utež, vdihnemo, počasi spustimo v predklon in ko se vzravnamo, roko potisnemo nad glavo. In ponovimo. Ponovimo še na drugo stran. Za našo zadnjo vajo za meča pa potrebujete stol,
in malenkost težje uteži. V primeru, da jih doma nimate nič hudka, lahko uporabite 2, 3 ali 4 malo težje knjige, tako da ni izgovorov. Se usedete malenkost bolj na konec stola, knjige oziroma utež položite na svoja stegna in potem počasi skoncentrirano dvigujete pete od podlage. Pa smo. Mislim, da smo si več kot zaslužili stretching naših mišic na nogah. Pa sicer začnimo kar za stegom sprednje stegenske mišice. Primemo stopalo, peto nežno potisnemo proti zadnici. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, nič hudega, primite se za eno steno ali stol in vam bo precej lažje. Zamenjamo nogo. Bodite pozorni, da je prsni koš lepo odprt, koleno je v liniji drugega kolena in bok čisto rahlo potiskamo naprej. Tako bo intenzivnost še malenkost večja. Super. Pa pojdimo kar na tla, na kolena. Desno nogo vstavimo naprej, roke odložimo na kolena in bok leve noge nežno potiskamo naprej. V smeri proti steni in rahlo navzdol proti podlagi. Tako bomo začutili razteg sprednje stegenske mišice na tej nogi, ko klečimo, in malenko še razteg zadnjice na drugi nogi. Iz te pozicije prenesemo težo rahlo nazaj, boke potisnemo proti zadnji steni, nogo iztegnemo in se z ravnim trupom približujemo nogi. Začutili boste močan razteg v mečih, še bolj intenzivno pa na zadnji stegenski mišici. Pa ponovimo še z drugo nogo. Najprej potisk bokom naprej. V primeru, da ste mogoče stopili premalo naprej, nič hudega, lahko popravite in na ta način še povečate razteg. Še razbremenimo, prenesemo težo nazaj. Čutimo razteg zadnje stegenske mišice. Če prste povlečete rahlo k sebi, še dodaten razteg meč. Super. Pa se vležemo še na hrbet. Nogo prekrižamo, objamemo z dlanmi drugo nogo in jo nežno povlečemo k sebi. Nogi zamenjamo in začutimo še dodatni razteg zadnjice na tej drugi strani. In ker smo bili res pridni, se lahko za konec še malenko spoguncamo levo-desno. In smo.